Želim si, da bi sedel na dolgem sestanku. Želim si, da bi sestavljal garderobno omaro. Želim si, da bi bil pri zobozdravniku. Če verjameš. Izjemne cene Fordovih SUV vozil iz zaloge. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 23 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo več kot 2 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 18 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Pozdravljeni, drage gledalke in gledalci, oddaje Vita življenje lepo v še eni novi pomladni oddaji. Čeprav nam pomlad vremensko ni kaj preveč naklonjena, upam, da to ni zmotilo vašega navdušenja nad cvetenjem in brstenjem. V današnji oddaji smo se oglasili v Naturhaus, kjer nam bo Tadeja predstavila njihove storitve in najrazličnejše težave, za katere imajo pri njih rešitve. Majda Baligač pa nam bo spregovorila o terapevtski obravnavi otrok. Oddajo bomo zaključili z nasvetom iz pomurskih lekarn. Dobrodošli v naši družbi. Tadeja Puhek Lenart, lepo pozdravljeni v oddaji Vita življenje lepo. Dober dan. Že vrsto let delujete tukaj v Murski Soboti in širša ter tudi bližnja okolica seveda vas že zelo dobro pozna, ampak vendarle prva misel, ko slišimo Naturhaus, je povezana s hujšanjem, niso pa to edine dejavnosti, s katerimi se pri vas ukvarjate. Kaj vse sploh Naturhaus je? Na kratko, drugače, v Murski Soboti Naturhaus domuje zdaj že dobro 7. leto. Drugače pa na kratko, da malo opišem, kaj je Naturhaus. Naturhaus je veliko mednarodno podjetje, ki je v bistvu bilo ustanovljeno leta 1992 v Španiji. In je v bistvu podjetje, ki je razvito po celem svetu. Je seveda svetovno vodilno podjetje za prehranske in pa dietetične storitve in pa produkte. Seveda po celem svetu je več kot 4000 poslovalnic v več kot 40 državah in seveda tudi kot v Sloveniji. Drugače pa je že več kot 4 milijone zadovoljnih strank, ki so seveda dosegli svoje cilje. Seveda v zdravstvenem namenu. Drugače pa v Sloveniji je Naturhaus prisoten še v Mariboru, potem v Sežani in pa Ljubljani. Kako je pred 7 leti to pomursko okolje sprejelo Naturhaus? Jaz sem bila pač pri odprtju, je bilo kar precej obiska.
V bistvu ogromno ljudi je prišlo že predvsem kako smo telesno, ne, recimo ali živimo zdravo, ali so naše prehranske navade v redu, ali delamo napake in pa seveda potem tudi vse to se odraža, ne, potem seveda na našem organizmu. Drugače pa namen obiska je pa predvsem takrat, ne, ko imamo odvečno telesno težo in jo seveda želimo normalizirati, ker v bistvu pomagamo pri tem. Tudi namen je takrat, če imamo težave, da imamo povišan holesterol v krvi, tako da pomagamo tudi pri zniževanju holesterola. Potem, če so težave s krvnim tlakom, tako da pomagamo pri normalizaciji krvnega tlaka. Potem tudi, če se želimo razstrupiti, potem, če želimo izboljšati prebavo, tako da upravljamo v bistvu strokovne storitve, ne, v smislu zdrave prehrane, seveda izgube telesne teže ali tudi s povečanjem telesne teže, recimo tudi, če imamo prenisko, pa bi se radi tudi malo pač v bistvu jo normalizirale. Tudi, če so težave z odvečnim celulitom, potem tudi, če zadržujemo metabolno vodo ali pa tudi druge še zdravstvene težave, ne, ki so povezane zaradi slabih prehranskih navad. Izhajajo skratka težave, pri katerih lahko pomagate vašim strankam, večinoma iz prehranskih težav. Tako je, v bistvu pomagamo večinoma pri teh težavah, ki so povezane z prehrano. Kaj pa je tukaj najpogostejša težava? Recimo, našteli ste jih zdaj kar nekaj. Kaj je najpogostejša težava, s katero se ljudje obračajo na vas? Je to vseeno v prvi vrsti izguba telesne teže ali je še kaj drugega? Pa večinoma je izguba telesne teže in pa v bistvu zdravstvenih problemov, ne, ki so nastali, ne, zaradi tega. Zaradi povečane, ne, ali je to predvsem tile edemi, ne, zastajanje ta te metabolne vode, ali so težave z maščobami v krvi, ne, holesterolom, ali je povišan krvni tlak. Taka večinoma iz teh razlogov, ne, potem tudi recimo kakšne ta sečna kislina tudi, potem menopavzne težave tudi, tako večinoma iz teh razlogov. Moški ali ženske? Kdo so pogostejši stranke? Pa v bistvu vsi, ne, tako v bistvu nekako na obisk pridejo ljudje pač vseh starosti, ne, Tudi ukvarjamo se tudi z otroci, ne, kateri imajo povišano telesno težo, tako v bistvu nekaj od 6. leta naprej je priporočljivo, ne, pač obisk, drugače pa za vse starosti, kot moški, kot ženske. Kako se pa začne neka taka obravnava nekoga, ki pride prvič recimo v Naturhaus? Kako to zgleda? Pregled. Ja, v bistvu pregled zgleda tako, da pač ga sprejmem, potem sledi najprej taka kratka prehranska obravnava, pač vidim, kje so te napake oziroma kaj želimo spremeniti, kaj želimo izboljšati. Upravi se tudi takšen preventivni pregled, ne. To je analiza telesne sestave, ne, koliko je v bistvu odvečne telesne maščobe, če kaj zadrževanje presnovne mase, pač presnovne vode in pa kakšna je mišična masa. Ne. Na podlagi tega razgovora se potem tudi sestavi individualen prehranski načrt. Seveda tudi upoštevajo se še okoliščine, ne, kakšen življenjski stil imamo in potem na to se pač prilagodi. Ne. Seveda svetujem potem najustreznejši produkt. V bistvu s tem smo tudi nekako specializirani, ne, tako v bistvu tudi vsi produkti so naravni. To so vse izvlečki sadja, zelenjave in pa zelišče kot zeliščna lekarna. In potem vedno predlagam oziroma svetujem najprimernejšega za organizem, da se potem tudi na, kako bom rekla, na bolj lažji način hitreje pride do cilja, do zastavljenega cilja. Je težko strankam nekako upeljati
v nek ustaljeni ritem, način življenja, potem nove prehranske navade? Pa v bistvu tako, mogoče zdaj v začetka, ne, recimo, rabimo en čas, ne, recimo, da nekako tudi ta, ne, pač, da spreminjamo počasi, ne, te, recimo, kar je bilo prej pač nedobro, ne, oziroma slabše, da se zdaj nekako vpelje na boljše, ne, tako v bistvu rabimo vsekakor en čas. Ne, ne gre to z danes zdaj, na jutri oziroma včeraj na danes in tudi rezultati potem, so to vendarle takšne obravnave, ne moremo pričakovati rezultatov čez noč, ne? Itak, ja, zdaj tak, recimo, kar je bilo pač, ne, 20 let ali pa 10 let. Ukoreninjeno nekje? Ja, ukoreninjeno, ne, recimo, v enem tednu se ne da, recimo, pač popraviti čisto vse v nulo, ne, taka. Ampak, seveda, z postopnimi obiske, ne, seveda, z zadostno voljo se potem tudi to doseže. Ravno to je bilo naslednje vprašanje. Po tem prvem pregledu, analizi telesne sestave in recimo pripravi prehranskega načrta za posameznika, kako pa potem, ne, kako pogosti so potem ti obiski, neke kontrole, kako se dogovorite za nadaljnje obiskovanje Naturhaus? Ja, v bistvu priporočljivo je, oziroma sam program je zastavljen tako, da enkrat na teden se vedno v bistvu je pač pregled in pa seveda razgovor, ne, obisk pri pač nutricionistu, dietetiku, tako na ta način, ne, tako potem enkrat tedensko obvezno se pride na posvet. Že vrsto let opravljate to dejavnost, Tadeja, tukaj v Naturhaus. Danes pa imamo kar veliko na trgu, ne, tudi v našem kraju, nutricistov, prehranskih svetovalcev in še koga drugega, ki nekako želijo pomagati pri spremembi načina prehranjevanja, tudi pri zmanjšanju telesne teže na vse zadnje. Kakšne so te razlike med vami, različnimi strokovnjaki? Pa v bistvu mogoče na samem strokovnem področju je razlika, ne? In pa mogoče tudi, pač, kaj nam tudi bolj ustreza, ne? Sicer tak je, ne, recimo, vedno je nekako najboljše pač izbrati res pač nekega strokovnjaka, ki je res potem strokoven na tem področju, ne, ne, zdaj nekoga, ki pač, ne vem, je po strokovnem profilu nekaj drugega, pa mogoče se nekako ne ve, kaj bi delal, ne, in se potem se bolj ljubiteljsko, recimo, se bolj ljubiteljsko, ja, s tem ukvarja, ne, tako mogoče lahko tudi za zadnje čase malo že zmeda pri tem prihaja, ne, ampak je vseeno nekako najboljše, ne, in tudi če želimo res nekako strokovno, je boljše potem obiskati pač osebo, ki je res strokoven in pa tudi, kako bom pravila, šola na tem področju. Tudi informacije, ki jih lahko pridobimo tako, na spletu, so danes tako zelo zavajajoče. Tako, ne? Je, ja. Iščemo odgovore na marsikatero vprašanje in potem želimo nekako temu slediti. Nam ne uspe, smo razočarani, obupamo potem nad tem, da bi kaj spremenili v svojem življenju. Je vseeno boljše, če se nekako odločimo za individualni pristop. Ne? Tako je, ja. Tako da potem dosti lažje je, ne, ker seveda spletna stran nam ponuja ogromno informacij, ne, nekako lahko hitro pridemo do enih, ne, sicer tako hitro nas lahko zmede, ne, seveda, če nismo tu doma, ne, zato je mogoče vseeno potem boljše pač poiskati pač pomoč, ne, pač pri strokovni osebi, ne, ki potem nam da točno informacijo o tem. In seveda tudi nudimo, recimo, če imamo težavo, ne, da nam potem tudi pri tem pomaga. Kdaj najpogosteje pridejo ljudje? Je to povezano tudi kaj z letnimi časi? Pa se, tudi, ja, recimo, večkrat na to imajo te novoletne zaobljube. Zaobljube, aha, vplivam na to. Tako da prvi je vedno tisti en takšen prestopni korak, ne, recimo, aha, zdaj pa bom spremenil ali prehranske navade, ali bom želel shujšati, ali bom želel prenehati kaditi, ali ne bom več pil alkohola. Ne, vedno, sej, po eni strani to je zelo spodbudno in prav je tako, da tudi tako mislimo, ne, ker recimo
vedno je dovolj, da nekaj naredimo, ne pač za svoje zdravje, ne, in tudi prav je tako. In nikoli ni prepozno, nikoli ne? Ni prepozno. Kje vas lahko gledalke in gledalci najdejo? Najdete nas na Kocljevi ulice 14E v Murski Sobote, tako v bistvu v centru mesta. Ni nas težko najte. Tako da vsekakor... Na pregled se je potrebno naročiti, ne? Tako je, ja, najboljše je, ne, da nas pokličete ali pa prijete osebno, pa se potem dogovorimo za termin, tako pač po želji, ne. Drugače najdete, naprimer, za več informacij, lahko tudi se naročite preko spleta, preko naše generalne spletne strani, ne, naturhaus.si. Tako ima pač več možnosti. Skratka, ja, Naturhaus Murska Sobota bo že dovolj, ne, tako, da se piše in se potem najde vse ostale informacije. Tako gledalke in gledalci, Tadeja Puhek-Lenart vas bo z veseljem sprejela tukaj na Kocljevi ulici v Murski Soboti. Tako hvala je. Lepa za pogovor. Ja, hvala vam isto. Majda Baligač, magistrica zakonskih in družinskih študijev. Lepo vas pozdravljam v oddaji Vita življenje, lepo. Pozdravljeni. Nekako sva se domenile, da bomo pogovor najin današnji posvetili terapevtski obravnavi otrok. Pa me najprej zanima, kako je v našem okolju, v našem pomurskem prostoru to vrstna terapija sploh sprejeta? Terapija kot taka je še vedno tabu. Ker, če smo konkretni, če govorimo o otroški terapiji, ni veliko staršev, ki bi si priznalo, da otrok rabi strokovno pomoč. Ker s tem nekako da priznanje, da pa mogoče on ni dovolj dober. Ampak na to ne smemo tako gledati, ker starš, ki prepozna, da se z otrokom nekaj dogaja, da pa pač on ne zna in ne zmore drugače in mu poišče strokovno pomoč, je pač najboljši starš, ker želi otroku pomagati. Pa je to recimo pravilo, da se pri otrocih, ki imajo težave, vzroki iščejo pri nepravilni vzgoji ali pri nepravilnem odnosu na starševski strani ali ni nujno? Ja, moramo vedeti, da je družina sistem, ne? In karkoli med zakoncema, se pravi med staršema, ne funkcionira, se to vsekakor odraža na otroku. Ni pa nujno vedno, da vse pač izhaja iz družine. Ne? So tudi druge zadeve, ki vplivajo na otroka. So tudi težave v šoli, so tudi mogoče kakšne druge zlorabe, ki jih otrok ne doživi v družini. In, tudi takrat mora otrok nekako to dati iz sebe. Kdaj najpogosteje, v katerem starostnem obdobju nastopijo tovrstne težave pri otrocih? Ja, težave nastopijo vedno, zdaj ni nekega pravila. Ne? Je pa res, da otrok se lahko vključi oziroma ga vključimo v terapijo takrat, ko začne govoriti. Ker če ne govori, to rabimo, ne? Da se nekako sporazumevamo. Kaj pa težave otrok? Katere so tiste, ki jim lahko posvetite pozornost na terapijah? Najpogosteje pripeljajo otroke na terapijo takrat, recimo pri razvezi staršev. Ko otroci doživijo kakšne zlorabe, kot smo že prej omenili, ali psihične, ali spolne, ali tudi fizične in tudi pri drugih travmah. Recimo že sam prehod iz šole oziroma iz vrtca v šolo je že na nek način travma, je neka, pač se zgodi neka sprememba, ne? Sprememba. V življenjskem tako. Okolju in prostoru otroka, ki lahko bistveno vpliva tudi na njegovo psihično počutje najbrž. Kako se otroci odzovejo na terapevtsko obravnavo? Po mojih izkušnjah zelo dobro, vendar otrok rabi malo časa, da začuti, da ga na terapiji nekdo sprejme. Se pravi, da ga sprejme takega, kot je, z vsemi njegovimi stiskami in težavami. Ne, takrat otrok to začuti, se pravi, začuti, da je tu nek varen prostor in takrat steče.
Kako potekajo same terapije otrok? So starši tudi prisotni ali je izključno otrok tisti, kateremu se na terapiji posvetite? Na terapijo, na prvo srečanje pride otrok seveda s starši. In takrat se dogovorimo, kako bo terapija potekala, se pravi, tudi starši povejo, kaj je vzrok, da so pripeljali otroka na terapijo. Ostalih 11 srečanj je pa otrok na terapiji sam. Vendar po vsakem srečanju se starše obvesti o tem, kaj smo delali in kaj sem jaz otroku začutila in kaj sem spoznala. Ne pa dobesedno to, kar otrok pove. To ostane med mano in otrokom. Ker je tudi najbrž njegovo otrokovo doživljanje, dojemanje, določene stiske, potem tisto sporočilo, ki ga prepoznate in prepoznate zaradi tega neko težavo. Tako, ker moramo vedeti, da se z otroci ne moremo o čustvih pogovarjati tako, kot se pogovarjamo o odrasli. Neposredno, ne. Tako, zato pa se pri terapevtski obravnavi otrok pač poslužujemo tehnik, preko katerih otrok na drugačen način izrazi to, kar čuti, oziroma kar se v njem dogaja. Kako poteka? Zdaj najbrž je odvisno tudi od starosti otroka. Kako približno potem je zasnovana posamezna terapija? Odvisno od starosti ali tudi od težave? Se starost ne igra tako vlogo, ker zanimivo je, da tudi včasih pri terapiji z odraslimi uporabljamo te pripomočke in tehnike in dobimo neverjetne rezultate. Je pa tako, da se midva z otrokom zmeniva. Če pač ima otrok danes odpor, da ne bo delal z peskovnikom, pač potem delal z lutkami ali karkoli, pa tudi sebe poslušamo, kar na meni. V tistem trenutku v redu, tisto potem delamo, seveda pa poslušamo najbolj otroka. Kaj pa potem naslednji korak, ne? S temi terapijami poskušate torej ugotoviti, spoznati otrokovo stisko, ugotoviti težave, zaradi katerih je sploh do tega prišlo. Ne? In potem otroka kako? Tudi usmeriti za nadaljevanje življenja. Kako mu osmislite to, da lahko tudi sam nekako predela določene stvari? Tako. Cilj terapije je vsekakor to, da otrok pride v stik samim sabo. To pomeni, da začuti oziroma zna svoje čustva nekako izraziti. Seveda pa najprej mora prepoznati, če je jezen, če je žalosten, če je vesel, če se mu kaj gnusi. In to tudi poimenovati in na svojem telesu začutiti. Ne? Ker če ga je strah, pa ne zna to povedati, pa se preko teh lutk nekako projicira svoje čustva v same te lutke in potem pridemo tudi do tega, da je tudi njega strah, da je tudi on jezen in potem gremo na telo, ki se njemu v telesu to odraža in takrat, ko otrok nekako spozna, kaj se v njem dogaja, tudi lažje o tem spregovori. Najbolj pomembno sporočilo vsega tega je pa to, da daš otroku neko dovoljenje, da je pa lahko jezen, da je lahko žalosten, da ni nič narobe. Pomembno je samo to, da pač to svoje čustvo izraziti na način, ki je sprejemljiv za vse, za njega in tudi za vse okoli njega. Ker če je jezen, pa nekoga za to udari, to nekako ni v redu. Ne? Če je pa jezen, pa to čustvo v sebi prepozna, in povez, da sem pa jezen in se o tem pač nekako pogovorimo, je pa to čisto nekaj drugega. Ne, da mu daš neko priznanje, dovoljenje, da je pa lahko, da lahko izraži vsa čustva, da pa ni nič s tem narobe. Ukolikor otrokove težave izvirajo recimo iz starševskega odnosa ali iz vzgoje staršev otroka, je potem naslednji korak tudi delo ali terapija starši, ali jim samo svetujete, kaj lahko naredijo, kako naj postopajo v nadaljevanju? Vsekakor se starše obvesti, da pa pač ta vzrok, zakaj ima otrok določene težave, izvira iz družine in takrat tudi nekako staršem nakažemo, da so recimo
meje v družini porušene, da recimo nepredelana čustva od staršev vplivajo na otroka. In potem tudi staršem nekako ponudimo to vrstno pomoč, ampak to je vse odvisno pač od njih samih, ker to je prostovoljno, če se ti vključiš v kakšen terapevtski proces in to je potem čisto od njih odvisno, če to sprejmejo ali pa ne. Kako pa starši gledajo na to, da so potem, si priznajo potem neko krivdo ali se vendarle oklepajo kakšne druge rešilne bilke ali okrivijo koga drugega za to? Ja, težko se je priznati, ne? To včasih sami po sebi vemo, da je lažje, če krivimo nekoga drugega, ampak prvi korak je seveda to, da sprejmemo to. Ne? Priznanje. Priznanje in pogledamo, kaj se pa da tu narediti. Ne? Potem, ko otrok zaključi terapijo, imate navodila tudi zanj, kakšna za nadaljevanje življenjske poti oziroma tega otroštva? Se še vračajo k vam po zaključeni terapiji, po kakšne napotke? Skozi celoten proces damo otroku vedeti, da je on čisto v redu, tako kot je. Da pa samo treba to, kar čuti, nekako povedati, izraziti in tudi starše skozi proces nekako usmerimo v to, da pa naj otroka poslušajo, naj ga začutijo, naj ga sprejmejo takega, kot je. Ker včasih za to rabimo samo malo dobre volje in to so ti neki napotki, neke smernice za naprej. Je pa res, da včasih kdo pride nazaj tudi. Zakaj mislite, da je v tem našem prostoru ali pa je morda zmotno, da samo pri nas, morda na območju širše Slovenije, še vedno nekako tabu terapevtska obravnava? Nasploh, ne samo otrok, ne? Imamo občutek, da nasploh terapevtska obravnava, da je to nekaj, kar pa se mene ne tiče, če tudi imam težave, ne? Ja, to je bilo odvedno tabu, ampak je vse več ljudi, ki se za to odločajo, ker ko človek spozna, ko si to prizna, da pa sam ne ve in ne zmore rešiti neke težave, potem je to pot, ki vodi pač do takšnih institucij, kot je naša. Glede na izobrazbo, ki jo imate, najbrž poznate tudi stanje v preteklosti, ne? Imamo občutek, da dan danes vse več ljudi takšnih, ki se zateka po neko pomoč ali zase, ali za otroke, ali za partnerje, kakorkoli že, nas je pripeljalo življenjsko obdobje oziroma ta naglica življenjska in način, kako živimo v današnjem času do tega. Je bilo v preteklosti kaj drugače? Jaz sigurno zdaj je način življenja drugačen in smo bolj pod stresom mogoče, kot so bili včasih in tudi ta stres treba nekje pač dati ven in včasih je dovolj samo kak pogovor, kak varen prostor, da samo poveš, kako se počutiš in ti že to pomaga mogoče prebroditi marsikatero stisko. In se ne tega potem sramovati, ne? Da naredimo nek korak, ki ga v bistvu naredimo vedno bliže k sebi, kot pa stran od sebe. Za konec, Majda Baligač, za konec najinega pogovora, morda samo še kakšna misel ali vzpodbuda za naše gledalke in gledalce, da pa vendarle to, kar sva zdaj povedali, ne, naredijo nek korak, če prepoznajo stisko pri otrocih. Tako, starši, ki prepoznajo stisko pri otroku, pomeni, da ga spremljajo, da se zanimajo zanj, da nekako ga začutijo in saj se ne gre tako po strokovno pomoč. Ne? Veliko ljudi pač nekako misli, da pa težava stiska mine in takrat, ko pa ne mine in ko se še stopnjuje, takrat pa res pozivam, da se pač nekako poslužijo te strokovne pomoči, ker to ni nobena sramota, ker to je v bistvu moč, če poiščeš pomoč. Najlepša hvala za to zaključno misel in tudi za celoten pogovor. Hvala.
magistra farmacije Polonca Fiala Novak, pomlad je v polnem razmahu in marsikdo se sooča s pomladno utrujenostjo. Zakaj nas težijo te tegobe? Res je, kot pravite, pomlad je prišla, komaj smo čakali in pravzaprav vsi nekako se nadejamo, da bo trenutno takojšno boljše počutje, nam se zadnje pomlad nekako s tem povezujemo. Vendar zanimivo, kot pravite, paradoksno, pojavi se pa ravno obratno, to se pravi, počutimo se pogosto brezvoljni, utrujeni, zaspani, brez neke energije in tako naprej, pa se vendarle vprašamo, zakaj ta paradoks, kako je to pravzaprav mogoče. Odgovor je popolnoma enostaven, naj povem, da dejansko ta menjava letnega časa, menjava temperatur, za seboj potegne nekako prilagoditev našega organizma. To je vse prej kot lahko delo, čeprav dejansko se tega ne zavedamo, vendar se prilagodi temperatura, telesa se mora prilagoditi, pretok se poveča, presnova se poveča, nekako žile se razširijo, da se temu prilagodijo in to predstavlja pravzaprav našemu telesu izjemen napor. Za napor, vemo, potrebujemo energijo. In ker tega nimamo v taki preobilici, ker je pravzaprav to zdaj preskok, naj bi bil energije, pa mi zapadamo ravno kontra v fazo utrujenosti, izčrpanosti, brez volje. Morda tudi tukaj povem, da zimski čas je nekoliko vplival na to, bodmo realni, nekoliko bolj lenobni smo v zimskem času, manj smo v kondiciji, manj se rekreiramo. Prehrana tudi nekoliko bolj nezdrava, lahko rečemo, in tudi tukaj lahko nek delež vzroka ali pa dodama k tej pomladanski potem utrujenosti. Se lahko temu izognemo ali je bolje, da se pravilno lotimo potem nekih prijemov, kako se soočimo s pomladno utrujenost? Tako, to je zelo povezano, bom rekla, to se pravi, imamo seveda niti v svojih rokah, da se temu zoprstavimo ali da vse nekoliko to oblažimo in seveda enostaven odgovor spet, kako bi se tega lotili. Najprej zdrava, uravnotežena prehrana, zagotovo, rekli smo zimski čas, kalorična hrana, pomanjkanje kondicije in zdaj bomo te vitaminsko mineralne vrzeli nekako zapolnili z zdravo, uravnoteženo prehrano. Ne bomo ponavljali tiste piramide prehranske, ampak temeljina predvsem zelenjavi, sadje in tako naprej, ki nam bo te vrzeli, to se pravi vitaminske mineralne, tudi zapolnilo. Ne bova ste pomišljali, zagotovo je pomembno, da pridobimo nazaj na kondiciji, s čim le, zagotovo z neko fizično aktivnostjo, ki naj ne bo prekomerna, to se pravi s prehodi, tudi kakšen tek seveda v naravi, kakršnokoli pravzaprav gibanje nam bo prineslo do tega, da bomo kondicijo počasi pridobivali. Hkrati vemo svetloba, ki je bo sedaj v izobilju, zelo dobrodelno vpliva na nas, namreč hormon serotonin, to se pravi po domače rečeno, hormon sreče, takrat se s tem z svetlobo nam nekako dodatno nastane, nam poraste ta hormon sreče, boljše se počutimo, imamo več energije, hkrati svetloba zavira hormon melatonin, to se pravi hormon, ki pa nas nekako dela zaspane, utrujene. To se pravi dvojna korist od sprehoda v naravi, od aktivnosti v naravi. Imate pa zagotovo tudi v pomurskih lekarnah še kakšne rešitve seveda, za pomladno utrujenost. Kot vedno se radi ozremo tudi na lekarniške police, šibijo se od takšnih in drugačnih pripravkov, vendar pa tukaj bomo rekli čisto konkretno, najprej seveda delamo na tem, da kot v osnovi že zdravo živimo, to se pravi zdrava prehrana in kot smo vse omenile, lahko pa dodamo kakšen vitaminsko-mineralni pripravek, predvsem bova tukaj izpostavile vitamin C, izpostavile bova vitamine B skupine, zakaj vplivajo na našo zbranost, na našo razmišljanje oziroma na možnost teh kognitivnih funkcij, izpostavile bova železo, železo namreč je prenašalec kisika, kisik vemo, da je pomemben, da je v krvi pravzaprav, da vsaka celica dobi kisik kot neko zakladnico energije. Pomemben je koencim Q10, vedno ga radi izpostavljava kot naša zakladnica, naši vir energije, ki nam nekako pomaga v tistih trenutkih, ko imamo baterije pravzaprav izčrpane. Izpostavljava morda ginseng,
korenina moči, nekoč so jo morda celo bolj čistili kot danes, matični mleček za odpornost, za moč, za kondicijo, samo spomnimo se matice, vemo, kakšno je njeno življenje, prav zaradi tega, ker se hrani z tem matičnim mlečkom. In kot pravi, ima sklop vitaminov in mineralov, verjamem, da bodo prinesel k temu, da bomo letos nekako pomlad pričakali pripravljeni, da nas ta otrujenost ne bo popadla ali nas ne bo vsaj toliko nekako onesposobila, da bi uživali v teh pomladnih dneh. Zdaj vse vemo, kako se jih zoperstaviti. Hvala lepa za te napotke. Lepa hvala tudi vam. Takole, drage gledalke in gledalci, zaključili smo še eno oddajo Vita življenje je lepo. Upam, da ste našli v njej tudi kakšne vsebine, ki bodo naredile vaše življenje boljše in lepše. Spremljajte nas na naši Facebook strani Vita življenje je lepo in na naši spletni strani vitaziuljenje.si. Skupaj z nami pa držite pesti do prihodnič, da bo končno posijalo sonce. Srečno! Želim si, da bi sedel na dolgem sestanku. Želim si, da bi sestavljal garderobno omaro. Želim si, da bi bil pri zobozdravniku. Če verjameš. Izjemne cene Fordovih SUV vozil iz zaloge. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 23 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo več kot 2 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 18 let prvi v Pomurju. Sobota Info.